Člani folklorne skupine Veterani so se zbrali po dolgem premoru pred 7 leti in se uspešno pripravili na nastop ob 45-letnici delovanja matičnega kulturno-umetniškega društva Kine Rožanc. Sklenili so, da svoj prosti čas vnovič posvetijo plesu. Skupino sestavlja 25 plesavk in plesavcev v povprečju starih 57 let. Odločeni so, da bodo plesali, dokler jim bodo dopuščale moči. Od leta 1993 veterani redno vadijo pod vodstvom dr. Bruna Ravnikarja. Obnovili so nekdanje znanje, predvsem plese slovenskih pokrajin, naučiti pa so se morali tudi česa novega. Študij, torej učenje koreografije novega plesa, zahteva namreč kar pol leta trdega dela. Novi plesi so sad njihovega lastnega raziskovalnega dela med ljudmi na podeželju. Tako so nastali plesi iz Ribniške doline in istrski slovenski plesi. Veterani so postali pomemben dejavnik odkrivanja in ohranjanja ljudskega, plesnega in glasbenega izročila. V 7 letih so imeli več kot 80 javnih nastopov, od tega 12 celovečernih. Vabijo jih tudi na gostovanja v tujino, saj so, glede na starostno sestavo in kakovost programa, prava redkost. Doslej so nastopili v Avstriji, Italiji, na Češkem, v Rusiji in Egiptu.